Prisrčno pozdravljeni in dobrodošli, dragi gledalci, cenjene gledalke. Živimo za lepoto in za odnose, s katerimi se bogatimo, osrečujemo, krepimo in tudi medsebojno pomagamo. V bistvu je življenje razkošje in velika vrednota. Tako, dragi naši gledalci, vse drugo, kar ni povezano s tistim izrazom res plemenitega, je pravzaprav samo neko čakanje. In danes vas lahko razveselim z našim posebnim gostom, kajti predstavili bomo slovenskega jezikoslovca, pesnika, dramatika, dramaturga in prevajalca gospoda Ervina Frica. Iskreno dobrodošli in lepo pozdravljeni, gospod Fric. Pozdravljeni. Gospod Fric je rajši tovariš, ker je še iz starih časov. Tudi prav. Sprejmemo tudi tovariše v svojo družbo in vsekakor sem zelo počaščena, da sem lahko v vaši družbi, da smo lahko skupaj na obisku. Pa me zanima takole, tale vaša dobrosrčnost, da se takole nekako potrudite, da ste prišli tudi danes bližje nam, v Savinjsko dolino. Zagledali ste prazna drevesa, potem mirujoče hmeljske nasade, pa še kaj posebnega, pa me zanima, kakšni so vaši občutki takrat, ko se vračate v svojo rodno deželo oziroma v rodno Savinjsko dolino? Na Gomiljskem sem imel prijatelja, ki ni več živ, ki je na Trojanah, ko se je pripeljal z avtobusom navzdol, rekel, tukaj je pa že čist drug luft. Se pravi, da ima Savinjska nekaj posebnega. Hočevarjev Janez je to rekel, da je to drug luft. Seveda pa ima Savinjska še kaj drugega in mnogo več kot samo to. In kar se mene tiče, v Savinjsko pridem vedno domov. Tukaj sem doma preživel najzgodnejša leta in seveda rad pridem, če se le da. In kljub temu, da sem že 60, morda več let, v Ljubljani nisem Ljubljančan, tudi se ne trudim, da bi govoril po ljubljansko, ampak sem vesel, če lahko kakšno po domače zarobim, se pravi, da se pustim prepoznati kot Savinjčan. Ja, rojeni ste bili v času druge svetovne vojne v takratnem... Tik pred vojno. Zelo lep podatek je to. In to v Šempavlu takrat, ja, ne? Ja. To je bilo proletarsko mesto, ne? Sveti Pavel pri Preboldu je bil, ja, je bil industrijsko mesto. Kaj bi rekel, polproletarsko. Bila je tekstilna tovarna, kjer so večinoma zaposlovali ženske. Tudi moja mama je bila tkalka. In te ženske pravzaprav so bile polproletarske. Proletarskih ni bilo veliko, ker so v glavnem, ko so šle iz tovarne, so šle domov na kmete. In ni bilo daleč. Ja, pa še potem na kakšno delo drugama, ne, pomagati drugim kmetom. Ja, ja, to se je vse to dogajalo, je pa seveda nastalo tovarniško naselje, ki se mu je reklo Havzi, kjer sem preživel otroška leta, tudi jaz. In to je pa bilo industrijsko naselje. Ne bi rekel, da je bilo proletarsko, ker ni bilo revno. Revna je bila graščina, ker so bili v graščini, so bili revni ljudje nastanjeni v Havzih.
je pa bila tovarniška elita, kar je imelo velike prednosti za nas otroke, hauserske, ki smo tam rasli in živeli. Ena od prednosti je bila ta, da nam ni bilo treba na posestvu delati, smo imeli več prostega časa, sosedje so imeli knjižnice in vsi so imeli kolesa, bicikle, kar je pomenilo, da je bil akcijski radij hauserjev 200 km naokrog in ta sposobnost se nam je poznala, ker smo več videli in več vedeli kot kolesarje, kot tisti, ki so morali peš. Peš so šli iz ene vasi v drugo. Mi smo šli s kolesi v Celje in to na štadion Borisa Kidriča, kjer smo gledali atletske tekme, ki so bile takrat v Celju nekaj neverjetnega. Ja, zelo zanimivo in ste mi že kar odgovorili na vprašanje, ker sem vas želela vprašati, kaj vas je obogatilo v času otroštva, morda pa vas je tudi kaj razočaralo takrat in pa še to vas zanima, glede na obširne travnike, v tistem okolju ste kdaj nabirali in pihali regratove lučke? Prednosti življenja v teh tovarniških havzih so bile nedvomno te, da so v teh havzih živeli tovarniški preddelavci, uradniki in vodilni ljudje, tudi tovarniški direktor, je imel tam posebno vilo in to je bilo nekaj takega, kar je bilo nekako se je štelo kot nekaj gospodskega. Mi dva z mamo sva dobila to stanovanje v havzih, zaradi tega, ker je bila mama partizanska vdova, jaz sem bil pa partizanska sirota. Mojega očeta so, tako kot zelo veliko tovarniških delavcev v Preboldu, pobili Nemci kot talce, nekaj jih je, veliko jih je padlo kot partizanov, veliko jih je umrlo kot lagerašev, v nemških lagerih in Prebold je v Savinjski dolini imel največ žrtev. Mislim, da so Nemci pobili več kot desetino prebivalstva. No in tam v teh havzih je bila skoncentrirana preboldska kultura. Spodobilo se je brat knjige. Prebold je imel poleg kopališča tudi še predvojno film, to kino. Vsako soboto je bil nov film, tako da je Prebold imel enak spored filmski povojni kot katerikoli kinematograf v Ljubljani. In to se je tej moji generaciji poznalo. Bil sem star 6 let, ko sem nastopil v spremstvu Miklavža, ki je leta 1946 še nastopil, takrat Dedek Mraz nekako se še ni izvalil. Se dobro spominjam vsega nastopa zaradi tega, ker so nastopali tudi parkeljni. In jaz kot 6-letnik sem se teh parkeljnov bal, čeprav smo nastopali skupaj in smo imeli pač vsak svojo vlogo. Jaz sem moral zapeti, ko bom večji, ljuba mati, vse naredil bom za te
parkali, niso pa rožljali z verigo, kar ni bilo kar tako. To pa verjamem. In vaš tale pogum, če rečem, in tudi odprta ljubezen do besede, ki se vam je že zgodaj takole približala, potem ljubezen do ljudi, do narave, do dobrih del in tako naprej, vas je potem iz Šempavla vodila naprej proti Ljubljani. Zakaj ste se potem odločili oditi v Ljubljano? Kaj vas je pritegnilo? Nekateri, torej večina mojih sošolcev, je ostala v Preboldu in dobila poklice, ki so jih lahko upravljali iz Prebolda. Mene je mama rinila v šole, kar ni bilo težko, ker sem bil dober. Potem sem šel v Ljubljano po ovinku naokrog, na Celje naokrog. V Celju sem končal srednjo šolo, in sicer učiteljišče, petletnikov učiteljišča, kjer sem pridobil veliko hrepenenje po gledališču. In gledališče je bilo mogoče študirati v Ljubljani, in tako sem se potem znašel z 18 leti na Akademiji za igralsko umetnost, kot se je takrat še imenovala. Skupaj sem študiral dramaturgijo in skupaj v letniku z Matijem Barlom, ki je bil prvi kekec. Midva sva študirala dramaturgijo. Mito Trefalt je bil moj sošolec in znameniti Janez Hočevar Rifle je tudi bil moj sošolec. Torej, bili smo kar en znamenit razred, ki je kar nekaj desetletij dominiral. Tam je bil tudi moj sošolec Dušan Jovanovič in še cela rajda znamenitih igralcev in igralk. No, in iz tega vašega, bom rekla, obilja svojega duha, ki ste ga takole nadgrajevali tudi strokovno, a ne, ste dali pravzaprav veliko. In potem ste pač tudi se izražali v raznih službah. Morda samo na hitro preletiva tiste bistvene vaše delovne izraze delovanja, ker vemo, da ste se zelo na široko nekako odprli vsemu in tudi uspešno. Ja, torej, za razliko od pesnikov, ki so jim knjige, ki so jih izdajali, škodile, sta meni dve pesniški zbirki zelo koristile. Prva zbirka Hvalnica življenja iz leta 1967, na koncu študija je to išlo, ko sem prišel od vojakov, in ta zbirka je bila tako dobro sprejeta, da sem popolnoma brez truda prišel v službo na televizijo. Tam je bil glavni odgovorni urednik Tone Pavček, ki je rekel: tegale mladega pesnika jaz hočem imeti na televiziji. No, in so me potem sprejeli, in sicer na mesto urednika igranega zabavnega programa. To se sliši zelo, zelo lepo, vendar to je bilo kontaminirano mesto. Namreč prav
malo predtem so z tega mesta politično pregnali tovariša Lindiča, ki si je preveč upal. No, in namreč, če imaš zabavni program, potem moraš ljudi zabavati. Ljudje se zabavajo in se smejijo. Če se ne smejijo, se morajo komu smejati. V socializmu je bilo tako, da kot zdaj, da se v glavnem lahko smeješ oblastem. Socialistične oblasti pa so bile bolj občutljive in so zelo rade vzdignile telefon in nahrulile direktorja televizije: posluš, kva pa vi tam delate? Ko pa imate za enega cefizelna, ko takole dela? In potem se po hribčku navzdol zvali slaba volja in tisti, ki je bil urednik zabavno glasbene oddaje, ima vsak teden na novo umito glavo. No, to se mi je potem kar dogajalo, dokler nisem prišel v dramsko redakcijo, kjer je bilo pa malo bolje, vendar ne veliko. Potem sem zaradi tudi hudih problemov prestopil iz televizije, so me pa povabili v mestno gledališče za umetniškega vodjo, tudi ko so bili navdušeni nad eno mojo zbirko, to se je zbirka O kruški sveta, kjer so mislili, da bi bilo dobro imeti enega takega v mestnem gledališču kot dežnik nad programom. No, jaz mislil, da bom tam kreiral program. Potem se je videlo, da umetniški vodja v gledališču pravzaprav ni tisti, ki kreira program, ampak je tisti, na katerega letijo strele z vseh mogočih zornih kotov. Torej, umetniški vodja v gledališču je strelovod. In potem ob raznih nekaterih drugih okoliščinah sem odšel nazaj na RTV in tokrat na radio, kjer sem pa dobil mesto, ki mi je pa res bilo všeč. Bil sem urednik radijskih iger za otroke. To je pa bilo delo, ki je bilo res ustvarjalno, kjer sem negoval tekste in to za otroke, in prav mi je prišlo moje znanje dramaturgije in moje znanje iz srednje šole, pedagoško znanje, ki smo ga tudi zajemali z veliko žlico v Celju na učiteljišču, ki je bilo izredno dobra šola. No, in potem ste pravzaprav tudi na Radio Slovenija zaključili svojo to delovno kariero prav na tem oddelku, kot ste ga sedaj imenovali, otroškem, otroške radijske igre in tako naprej. In zdaj vam je že kar skoraj že celih 20 let dano, da ste lahko takole prosti, svobodni v izrazu, da imate več svojega časa za ustvarjanje in tudi več svobode. Ves čas pa sledite temu svojemu smislu in vedno zelo uporabljate neposreden besednjak. Ste s to neposrednostjo odprti, da opozarjate na neko resnico, morda celo na napake? A ja, predvsem na napake. Treba je povedati gledalcem, da mene imajo sicer za pesnika,
ampak jaz sem tisti, ki piše komedije. Moje komedije pa se nekako težko igrajo. In tako, da mi pravzaprav ne verjamejo, ko popolnoma resno pripovedujem ljudem, da sem jaz tisti, ki piše igre, da sem dramatik, šele potem pesnik. In vsi rečejo, pa te tvoje drame so malo težke, ne? Ampak so smešne, res so smešne in zato, ker delajo smešne tiste ljudi, ki jih je treba smešiti. No in sej ne rečem, da da se to ni igralo, ampak trenutno, se pravi zadnjih 30-40 let v tem trenutku, se farsične igre, ki so našpičene, ki so bolj kot zakaj, zoper kaj, težje igrajo in nekako niso popularne. Tisto, kar ta žanr komedije sporoča, je pravzaprav resnica. Resnica pa ni ravno nekaj, kar bi bilo popularno. Ja, in takole res ste avtor te satirične dramatike, če lahko tako rečem. In enkrat ste sami rekli, da takrat, kadar satira treska v visoke vrhove, a ne, takrat se vedno nekaj tvega. In zanima me še to, če nam zaupate, ali imate še danes v svojem predalu neke neobjavljene satire? Poskrbel sem, da so te igre, ki jih gledališča niso sprejela na program, da so tiskana. Da so tiskane in tako, da se to ne bo zgubilo po predalih ali iz predalov, ampak da bo ostalo v knjižnicah, mogoče bo jo toliko splošne ali toliko še imele povedati, da se jih bojo lotila gledališča takrat, ko monodrame, monokomedije in performanske oblike ne bodo več tako v modi, kot so zdaj, ker trenutno je tako, da pravzaprav vsa proizvodnja dramskih iger in tudi TV dram in radijskih iger v Sloveniji, kolikor se sploh pišejo, se pišejo v prazno, ker jih ne gledališča, ne televizija, ne radio, ne sprejemajo in ne oprizarjajo. Lahko se morda sedaj spomneva nazaj na tisto mrzlo socialistično leto 1974, ko so v Slovenskem ljudskem gledališču v Celju postavili na oder vašo politično komedijo Kralj Malus. Se opravičujem. To je satira kralja in pa tole politično policijo. Takrat so bile kritike gromke, kaj ne, in oblast je celo prepovedala gostovati po Jugoslaviji, vendar je pa pokončni takratni umetniški vodja Bojan Štih poskrbel, da je bilo v tisti sezoni zelo veliko obiskovalcev in gledalcev, a ne, da so si lahko ogledali to delo. In kako ste takrat vi gledali na ta pripetljaj? Pet let prej sem imel težave z javnim tožilcem leta 70, že zaradi nekih pesmi,
kjer je bilo javnemu tožilcu preveč, ko je ena pesem imela naslov oziroma vrstico, da pesmi o domovini ni več mogoče pisati, ker so domovina tisti tam zgoraj, ki držijo za vrat domovino. To je bilo dovolj, da se je ta proces sprožil in tako da so to, da sem takrat že imel izkušnje s tem. Potem je pa ta kralj Malhus prišel v Celju in je tudi bilo zelo hudo. Vendar Bojan Štih je takrat bil v Celju umetniški vodja in on je svojo avtoriteto, ki se je napajala v tem, da je bil partizanski kulturnik, da je bil partizanik, da je bil ves čas na socialističnih pozicijah in da je bil spreten govornik in velik političen talent, da je potem iztržil, da te moje igre niso sneli z repertoarja in da niso po kaznih segali, ampak so pustili, da se igra odigra v Celju na kot abonmajske predstave, da se pa ne dela nikakršnega hrupa okrog tega. Kljub temu je bila igra nadpoprečno obiskovana, ker so Celjani pa to hoteli videti. Ja, seveda, ko ste že sami rekli, ste kar večkrat prišli v konflikt z oblastjo, ker ta vaša neposrednost je pač vznemirjala neke strukture in kako po vaše bi bilo zdravo vzpostavljati ta odnos med posameznikom pa družbo, da bi to bilo v eni takšni povezanosti in da bi se tudi med sebojno nekako lahko krepili in razumeli? Ja, torej, zdaj posameznik družba se mi zdi, da je ta dihotomija malo presplošna. Ne? Mi smo imeli bi rekel, bližja srečanja, šlo je za odnos kulturnik, umetnik, umetniški ustvarjalec, pisatelj, pa recimo oblast ali partija, ki je bila takrat večinoma sinonim za oblast. In torej vse obdobje socializma se je kulturniška srenja ves čas bojevala za to, da se razširi prostor za ustvarjanje, da je mogoče vse povedati in da je seveda predvsem mogoče vse kritizirati. To sem razumel v tistih časih kot partizansko bojevanje. V socializmu je nekaj primerov, pa ne tako zelo veliko. Nekaj primerov je bilo takih, da so se končali na sodiščih in z obsodbami, ampak jih ni bilo veliko, kot rečeno. Drugo je pa bilo, da so oblasti skrbno pazile, da je geto, v katerem so bili ustvarjalci, in geto, v katerem je bil delavski razred,
da je ni bilo veliko kontrabanta med obema getoma in dolga leta se je dogajalo zlasti v začetku 70-ih let, je bilo tako, da praktično nobena kritična beseda ni mogla priti v javne, torej v množične medije. Kritične stvari se je smelo objavljati v revijah, ki so jih pa brali tisti, ki so jih pisali. No in vi ste tudi kar večkrat opozarjali na te pomankljivosti, a ne, te humanistične projekcije, da so pomankljive. In zato verjetno ne, ste bili tudi malce nevarni za oblastnike, kot sva že povedala, pa mislim, da je prav, da greva od vaše satire, ki vas je zelo zaznamovala, naprej k poeziji. Še bi kaj dodali k satiri, recimo, lahko sedaj? Ja, zdaj rad bi rekel, da se nikoli nisem zadrževal pri pisanju, ne. Da sem vedno vse napisal, ampak objaviti se pa ni dalo vsega, ne. Ciril Zlobec je bil zelo odprt človek, ne, in pesnik, ki je vse razumel, ki je vse vedel, humanist in lahko bi rekel tudi, da me je imel rad. Obenem je bil pa urednik kulturne revije Sodobnost, osrednje revije in jaz sem mu dvakrat na leto recimo prinesel šop pesmi, ki jih je z veseljem objavil, ampak kakšno je vedno zadržal. In to je bilo tako, potem se pa teh zadržanih pesmi nabralo nekaj, kakšnih 10, pa so potem išle v pesniški zbirki, ki pa tudi ni bila nevarna. In tako se je potem to dogajalo v naših razgledih, ki so pa imeli že 5000, 7000 izvodov, tam se pa ni dalo več objaviti. Recimo v začetku na televiziji so v zgodnih televizijskih letih še objavljali tudi poezijo in tudi satiro. Torej, Tone Pavček je bil odgovorni urednik, kar pomeni glavni cenzor. Tone Pavček je bil na televiziji glavni cenzor, ki pa ni bil dolgo glavni cenzor, ker je bil slab cenzor. Ker ni cenzuriral, kar so mu naročili, je bil neubogljiv. In takrat je zaradi te njegove neubogljivosti je televizija seveda cvetela. Pomagali smo mu na različne načine, tudi tako, da smo ga goljufali. Recimo, jaz sem si izmislil, da bi napravili satiričen kabaret iz Brehtovih pesmi. In smo nabrali 10 Brehtovih pesmi, 2 sem pa jaz svoje podtaknil kot Brehtove. Tone Pavček ni pogledal, kaj je Brehtovo in kaj je Fricevo. Pretihotapilo na ekran. Tako smo delali, seveda ni bilo ravno, bolj nas je veselilo, da smo kaj prelisičili, kakšne posebne koristi za ljudi, za ljudstvo pa ni bilo. Ne. Tako da smo to... Vedno smo mislili, da je ta socialistična oblast, ki je tako trdo držala roko čez ustvarjanje, da je surova in gluha. Pravzaprav je bila pa šibka. No, nekako niste se strinjali, ne, s temi modernisti potem v drugi polovici 20. stoletja.
In vaš jezik pesmi je zelo razločen, jasen, tudi nekako, bom rekla, trmast na svoj način. In tale socialni humanizem in pa slovenstvo prevladuje v tistem izrazu vsega, kar želite povedati ljudem. Ste igrivo nagajivi, sporočilni, in me zanima, če lahko ta humornost, ta igrivost na nek način tudi pomaga, da prekrije neko spoznanje, minevanja, ker tudi to na nek način uporabljate, a ne, dostikrat, da se človek mogoče manj zave neke smrti oziroma minljivosti. Ja, to ste tako definirali, da skoraj nimam kaj posebnega reči zraven. Na splošno bi rekel, da kot socialistični ustvarjalec mi je vedno do tega bilo, da sem razumljen, in da me razumejo tisti, za katere pišem. To se pravi za preproste ljudi, kar tudi sebe štejem mednje. Kot bi rekel mladi Kajuh, moja pesem ni le moja pesem, to je krik vseh nas. Moja pesem ni le moja pesem, to je boj vseh nas. No in letos v Kajuhovem letu imam veliko zadoščenje, da je Slovenija le po dolgem času sprevidela, kako je Kajuh dragocena dediščina. Kar se mene tiče, sem se vedno imel za neposrednega Kajuhovega nadaljevalca in, bi rekel, bojnega tovariša. Ja, zanimivo je to. Do kosti in do krvi. Zanimivo je to, da človek nekako začuti, a ne, neko povezanost tega izraza umetnosti z nekom in ima možnost nadaljevanja, in tudi vaše številne pesniške zbirke, ki jih je precej, lahko jih bom kar prebrala na hitro za naše gledalce. Prvi del, to samo za pesniške zbirke za odrasle, kasneje bova malce morala pohiteti. Recimo, ne, Hvalnica življenja je tista prva, ki vam je odprla, kot ste sami rekli, tudi neko novo pot, potem Dan današnji in pa Okruški sveta, pa pesmi in pa še Minevanje, pa Dejansko stanje, to je podnaslov pesmi in songi, Slehernik, pa Črna skrinjica, pravzaprav pesmi, Faun, Tja čez, podnaslov Soneti, in pesmi, to so Zgodnja zrela in pozna trgatev, Jagodni izbor, to je tudi nekaj posebnega, kaj ne? To je miniaturka, kar je, to je pravzaprav ni nova zbirka, ampak je izbor. Jagodni izbor, seveda. Ja, ja. Potem Ogrlica iz rat, pa Drugačen svet, pa Dolgi pohod, Zlitja, Velika radost, to so vse zbirke, kaj ne? Pa Savinčanke, to so pa pesmi o savinjski govorici, zanimive pesmi, ki jih imamo tudi tule na mizi. Vzhičeno in sedaj še tele drobiški iz letošnjega leta, pa se bom ustavila pri Savinčankah, kajti povabljeni ste tudi nocoj na literarni večer Kulturno-umetniškega društva Gomilsko, kjer bodo brali in predstavili te vaše pesmi o savinjski govorici. Zanima me, odkot ideja za to pesniško zbirko Savinčanke? Poskusil sem, da se ta savinjska govorica preizkusi kot pesniški jezik. Zdaj, napisal sem to zbirko in izkazalo se je, to so drugi povedali,
da je Savinjska govorica kot pesniški jezik se dobro uveljavlja in da je prestala maturo, kar me izredno veseli, kajti Savinjska govorica je nekaj prav posebnega in nekaj, kar pri čemer zelo uživam, ko se pogovarjam še z nekaterimi Savinjčani, recimo z velikim slikarjem Rudijem Španzlom, ki je doma iz Zabukovce, iz tako rekoč sosedne vasi. In mi dva, kadar se pogovarjava in pogovarjava se večkrat, udariva stare savinjske besede in tekmujeva v tem, kdo se jih bo več spomnil. Imava oba prav pravi v sebi pravi savinjski eros. Ja, čudovito je to, da človek lahko prenaša v tistem res otroškem izrazu, ko se je odprl v življenju, še besede potem v zrelih letih, letih mnogih spoznanj in recimo tudi ta vaša, če se usmeriva potem, poezija, otroška poezija ima poseben izraz, poseben čar, ker 9 zbirk pesmi ste izdali za otroke in tale vaš otroški iskreni izraz vas najbrž še danes zanima, vam je vznemirljiv? Ja, poezija je sploh nekaj tako bolj otroškega. Pa ne zaradi tega, ker bi bazirala samo na nekem otroškem odnosu do sveta, ampak dotika otroškega sveta zaradi tega, ker je tudi, če je zelo resna, če je smrtno resna, je vendarle nekaj, kar se dogaja kot igra. Morda me boste iz lastnega pesnenja mi boste pritrdili, da je pesnenje nekaj zelo podobnega igri. Seveda je. In poglejte, ker sva ravno pri teh otroških... Zato je nekaj otroškega in prinaša toliko veselja, bi lahko mi dva rekla, ne? Toliko veselja, kot ga imajo otroci pri igri. Ker to poživlja. To je čar umetnosti. Res je tako, gospod oziroma tovariš Ervin. In tale zbirka Otroška vrane vam je prinesla tudi nagrado Večernico. In nekako vas bi prosila, če ste pripravljeni, ker jo imava tule pred sabo, da nam bi tole Baharijo Šampavsko prebrali v vašem občutku te Baharije, ker vemo, da Baharija ima toliko obrazov, vaša je pa čisto posebna in prav dragocena. To, ja, ne bo po vašem izboru. Prosim. Jaz bi najboljši izbral kakšno drugo, ampak recimo, mogoče bi bilo treba povedati, da je to ta Šempavska baharija pravzaprav vranja baharija, ne, gre za vrane. Tukaj je cela knjiga, ki je posvečena vranam v različnih vranjih in človeških legah. Napisano je pa tako, da ne bi jo vzljubili otroci. In no,
Vzljubile so jo predvsem učiteljice in kolegi pesniki in pisatelji, ki so potem to knjigo tudi nagradili z to nagrado Večernico. Pa pogleva, kaka je šempavska baharija. Kragulji letijo v patrulji, kremplje letečo orožarno skrivajo v perju, letijo viharno. Zauzeti hočejo naše vranje šempavsko nebo. Mi se jim zapodimo naproti. Naša mala zmogljiva letala letijo z vso močjo, pikirajo nanje strmo. Njihova velikost nas ne moti. Vsak dan se z njimi borimo, vsak dan šempavsko nebo osvobodimo. Šest vran, zmeraj šest kraguljev prežene. Kragulje geslo je namreč v boj, a brez mene. Bežijo, če jih je tudi 10, nas pa le 5. Če se 3 v 3 spustijo, so v minuti adijo. 2 naša zmeraj uženeta njihove 4. Tudi 1:3 je po naši meri. Če pa si en sam upa nad vranji šempav, mu je potem še ves teden žal. Naden vzletita 2 naša piščanca. Vsa golorita ga dohitita, ga stisneta v klešče in ga ženeta od Šempavla do Šentloranca in ga vlečeta za sladke še daleč tja naprej, v Šešče in v Matke. Tale res baharija vranja je kar za razmisliti, kako poteka, ampak midva morava še omeniti marsikaj vašega, takole bomo rekli, posebnega, izraznega v tej vaši umetnosti. Recimo, kar 8 dramskih iger ste napisali, pa radijskih iger tudi 8, ker sem to štela, sem rekla, ali je to čarobno število. Potem radijske igre za otroke, tudi 8 sem jih naštela. Mogoče je še kje kakšna skrita, ne? Vam kaj pomeni številka 8 ali se je tako slučajno vse skupaj razpletlo? Kolikor vem, jih je 10. Potem pa še to. Krasno. No, nekatere se podvajajo tudi, da so kot gledališke ali pa potem pridejo tudi kot radijske ali pa tudi televizijske. To so bile uporabljene za različne medije. Z veseljem sem pa napisal, mislim, da je bilo 10 ali 11 radijskih iger za otroke, ki so potem tudi izšle v knjigi kot zgodbe. Založba Obzorja v Mariboru je te igre potem predelala v zgodbice in je to izšlo v knjigi 9 zgodb in 10 desetnica. To so v glavnem parafraze ljudskih pripovedi, zlasti iz Koroške, ki jih je zbral kot kratke pripovedi stari Vinko Möderndorfer. Rečem stari za razliko od mojega prijatelja Vinka Möderndorferja, ki je sicer tudi že star, ampak je vnuk. Tako da imam tudi to zvrst absolvirano, ki mi je naredila veliko veselje, ko sem pisal. In tudi veliko veselja, ko je to bilo objavljeno. Rad bi omenil, da
smo imeli na radiju sijajno ekipo izvajalsko, režiserka Rosanda Sajko, Metka Rojc, Aleš Jan in še drugi, še starejši, so prignali to umetnost do vrhunca, tako da so bili znani v svetovnem merilu, kar zdaj nekako ni več in tudi se več ne ve. No in te sodelavci so oblikovali kot radijske igre za otroke, tudi moje igre. No in takole se nekako ne želim izogniti veličini vašega dela, ki je pokazan tudi preko različnih nagrad, ki ste jih prejeli. To ni sicer baharija, ampak je samo potrjen izraz res vašega ustvarjalnega dela in jih bom kar prebrala. Prijeli ste leta 1979 nagrado Prešernovega sklada, potem 1993. Savinovo nagrado s plaketo, pa Ježkovo nagrado čez dve leti in Veronikino nagrado za izbrane pesmi iz zbirke Ogrlice iz rad, no pa tale nagrada 2008 Večernica, ki sva jo že omenila za zbirko pesmi Urane in pa seveda 2019 Zlatnik poezije. To je na nek način pokazatelj neke prehojene poti in mi takole, ko obremenjeno gledamo na življenje, potem, ko se nam že nekako stvari tudi bolj približajo in tudi vi lahko rečete, za svoje življenje je bilo vredno in dragoceno. Vse tisto, kar vam je bilo dano in kar ste naredili. Ja, kaj bi rekel, kar je bilo, je bilo. Časa za popravo praktično ni več. Zdaj se lahko še kaj dopolnjuje in bi rad rekel tako, da socialistična oblast je imela smisel za kulturo. In socialistična oblast je skrbela za kulturne ustvarjalce na ta način, da jim je vsej tistim, za katere je mislila, da so dovolj dragoceni, omogočila umetniško delo tako, da jim je priskrbela lažje službe, recimo na v umetniških inštitucijah, v založbah in pri filmu. Janez Menart je delal lutkovne filme in tako. No in seveda to so bila delovna mesta, kjer se ni delalo od 6 zjutraj do 2 popovdne ali od 2 do 10 zvečer ali od 10 do 6 zjutraj. Ne, to ni bilo tako delo. Tako da smo imeli, ki smo imeli take službe, dovolj časa tudi za ustvarjanje. In to je bilo pravzaprav zelo, zelo v redu. Rad bi pa rekel, da ko sem se upokojil, se nenadoma izkazalo, da služba, ki sem jo opravljal na radiju in na televiziji in v mestnem gledališču, le ni bila tako lahka, kajti ko sem bil upokojen, sem v nekaj letih naredil več, kakor prej v celem delovnem obdobju, tako da lahko rečem, kar so vedeli že v antiki, da
prava umetnost predpostavlja in zelo ljubi, ja, nekaj prostega časa. Takole, vaša uspešna prehojena pot je bila tudi milost za tisto več. Zato so naši prijatelji, življenjski sopotniki, tudi ljubimci ali ljubice, pravzaprav tisti, ki nam kažejo, kako smo v resnici neprecenljive vrednosti. In hvala, iskrena hvala, dragi Ervin Fritz, za vašo prijateljstvo in pa seveda za vso vašo umetnost. Naj vas obdaja še naprej, veliko navdiha. Naj vas spremlja zdravje, mir in pa, ker resnično ljubite življenje, bo tudi življenje gotovo še dolgo ljubilo vaše srce. Seveda, srečno povsod in pa nasvidenje še kdaj. Hvala lepa. Tudi vam seveda vse to isto. Ker, ja, tudi vi potrebujete poseben čas za poezijo in tudi, kot vidimo tukaj v tem kotu, tudi za likovno ustvarjanje. Hvala lepa. Cenjeni gledalci, drage gledalke, hvala za vašo pozornost in tudi vas naj še naprej obdaja vsa lepota in pa tudi neka dobrota življenja. Zaključila bom z malce preurejenimi besedami našega gosta in sicer v savinjskem jeziku. Naš pesnik Fritz je en fejst dec, čisto naš, in vedno mu je za dober hec.